Lokalna skupnost je naš temelj in del naše identitete, ki bi se morali bolj zavediti in oceniti. Včasih verjetno največje odtujenosti gospodarske in politične elite, kar jih pomnimo v zgodovini Slovenije, včasih, ko je v zaupanju v državo in njene institucije na najnižji točki, je točka oprijema in stabilnosti nujna. Najdemo jo pri svojih najbližjih, pa tudi v svojem lokalnem okolju. Zdi se, da se po obdobju, ko smo se zavili vsak v svojo intimo materialnega obilja, za svojo kovano ograjo, zopet obračamo navzven. Odpiramo vrata in okna, spet odkrivamo čar poletnih večerov sosedi, okus pridelanega z domače grede in prednost kvalitete bivanja v domačem kraju, občini Šentjur v naših krajevnih skupnostih. Težko bi današnjih časi govorili o socialni varnosti. Občutek brezskrbnosti in stabilnosti se med ljudmi verjetno še ne bo dolgo vrnil. A vendar smo še pred kratkim ravno domači skupnosti ponovno dobili dokaz, kako se lahko zanesemo drug na drugega. Seveda ne morem mimo nedavne ujme deževja, ki je pred kratkim zelo našo občino in pustilo številne posledice. Težko se je iskreno veseliti, medtem ko marsikaj grozijo plazovi in se ljudje znajdejo v stiski, zatem, ko jim je naravna katastrofa odnesla ter uničila dolgoletni trud in delo. Sanacija in odprava nastalih posledic nas bosta zaznamovala še za kar nekaj let, saj so plazovi uničevali vse pred seboj. V takšnih razmerah je težko iskati pozitivne vidike, a vendar smo na nekaj lahko ponosni. Na ljudi, ki so priskočili na pomoč, na gasilce in ostale prostovoljce, ki so sredi noči odšli na teren, ukrepali in reševali, kar se je rešiti dalo. Verjetno tudi kakšno življenje. Zato smo jim seveda lahko hvaležni in cenimo njihov trud. Dober pa je tudi občutek, da se lahko zmeraj zaneseš, da v nesreči ne boš ostal sam in da ti bo nekdo priskočil na pomoč. Stabilnost in varnost, ki jo daje lokalna skupnost, nista nekaj samoumevnega. Solidarnost ter dobre odnose v skupnosti je treba spoštovati, ceniti, negovati, na kar se žal pogosto pozablja. Občinski praznik je tako priložnost, neke vrste obred, ko občani obnovimo našo povezanost in obeležimo življenje v skupnosti. Kvaliteta življenja je pojem, ki ga imamo radi na jeziku, čeprav jo definiramo po različnih kriterijih. Običajno se vse preveč osredotočamo na tisto, kar pogrešamo. Vendarle bi se zato vsaj ob občinskem prazniku veljalo skoncentrirati na tisto, kar imamo. Vse to, v kar vlagamo, izboljšuje naše življenje. Tega ne vidimo, če naš pogled vsega do konca domačega dvorišča. Če pa razmislimo o koristi za celotno skupnost, je slika, ki jo v občini Šentjur lahko gledamo, izjemno spodbudna. Gradnja vodovodnega omrežja pomeni čisto pitno vodo za vse občanke in občane. Dva velika vodovoda bosta končno zagotovila vodo iz pipe, kjer je prej ni bilo, v veliko zadovoljstvo planinčanov, vsi v Šentjurju pa smo lahko veseli, da bomo z dokončanjem vodovoda v Loki pri Žusmu dokončno aktivirali glavni vodni vir za celotno občino. Skrajni čas. Kajti tako, kot smo njeno pomankanje najbolj občutili v suši, tako njeno moč občutimo tudi v njenem preobilju. Na srečo se je že pokazalo, da protipoplavni ukrepi dajejo svoje rezultate, služijo svojemu namenu. Z njimi bomo še nadaljevali. Kilometri kanalizacije bodo povezali gospodinstva s čistilno napravo, kar v ureditvi malih čistilnih naprav pomeni dolgoročno zagotovitev bolj čistega okolja. Ravno pestro in neokrnjeno okolje pa je eno od atributov občine, s katerimi se najraje pohvalimo. Zagotovo si želimo cest, gladkih, urejenih, prometno varnih, po možnosti speljanih neposredno do lastnega doma. Na 223 kvadratnih kilometrih površine je to težko zagotoviti, vendar s skupnimi močmi uspevamo. Občine, krajevne skupnosti, krajani. S takšnim sodelovanjem je mogoče marsikaj in dokaz so uspešno zaključeni projekti. Prav tako radi govorimo o ohraniti posebnosti podeželja, na jeziku imamo vse pogosteje trajnostni razvoj. Ravno ta cilj dosegamo, ko se lotevamo energetske sanacije javnih objektov, predvsem podružničnih šol in enot vrtcev. Zatem, ko smo čisto novo podobo dali šoli na planini, ter so težko pričakovani vrtec v Hrušovcu stopili prvi malčki, smo tempo nadaljevali sanacijo dramske šole, zaključena tudi podružnica v Loki. Prenovo je dočakala tudi naša največja šola v Šentjurju. Tista, ki ponosno nosi ime borca za severno mejo Kranja Magaja, našega vojaka. Letos obeležujemo 120.
Kaj ti ni vse na videz, ključna je vsebina. Bistveno je sodelovanje, ki omogoča sprejemanje dobrih odločitev, pomembnih za celotno skupnost. Prepričan sem, da nam to uspeva. Brez dobrega sodelovanja v občinskem svetu s krajevnimi skupnostmi ter samimi občani ne bi mogli izpeljati vseh projektov, ki smo jih. Zaradi te povezanosti vsak meter ceste, vodovoda, kanalizacije, športnega igrišča ali kvadrat obnovljene ceste dobi svoj smisel, namen in novo razsežnost. Ker vemo, kam vlagamo in zakaj vlagamo. Ker bomo le na ta način na koncu pridobili vsi in ne le peščica izbrancev. Da nam je to uspelo v ekonomsko in politično tako uničujočih časih, pa je še večji dosežek. Včasih lahko poleg znaka, s katerim opremimo investicijo, narejeno z evropskimi sredstvi, vidimo napis naložba v vašo prihodnost. Dejansko smo jih počrpali kar nekaj, pa ne le evropskih, in zagotavljam vam, da smo jih naložili v našo prihodnost. To lahko rečem brez kančka dvoma. Zato danes praznujmo. Uživamo v novi dvorani. To smo si zaslužili. Kot so združena, to je naša kulturna društva, kot če nikoli prej v zgodovinišnjih Julja, pevci in plesalci vseh generacij, tako bodimo združeni tudi mi, občanki in občani občine Šentjur. Sezimo si v roke, pogovorimo se, stojimo skupno prihodnost. Spomnimo se vsega, kar je v naši občini dobrega, lepega in kar nas združuje. Iz novega odra in Pavčevega kulturnega centra z zanosom kličem vse najboljše občine Šentjur. Upam, da ti je letošnja darila všeč. Srečno in lepe čepe vam želim. Hvala. Velika mi je čast i zadovoljstvo da mogu da vas pozdravim ispred Skupštine opštine Požega u svoje lično ime i ime svojih saradnika. Ja sam bio planirao večeras da vam se obratim sa dve, tri prigodne rečenice. Ali vaša brojnost, značaj koji ovaj dan ima za općinu Šentjur, a naročito rekonstrukcija kulturnog centra, su zahtevali od mene da taj govor malo produži. Ukoliko kvalitet govora ne bude na zavidnom nivou, vi ćete mi oprostiti. U to ime ću navesti barem dve olakšavajuće okolnosti. Jedna, što ću morati da improvizujem, a druga, znatno teža i nepremostiva, jer ću govoriti posle dva vrhunska naratora, kakvi su župan i podžupan. Otvaranje ili rekonstrukcija vašeg kulturnog centra me podsjetila na dobar deo veza koje imaju naša dva naroda unazad dugi niz godina. Podsjetit ću vas, a neki možda to nisu ni znali, da je našu srpsku himnu, državnu, zvaničnu himnu Srbiju Bože pravde komponovao veliki slovenački kompozitor Daro Jenko, po kome i danas muzička škola u Beogradu nosi ime. Otac srpske pismenosti Vuk Stefanović Karadžić ne bi imao uspjeha u svom radu da nije imao nesebičnu pomoć i podršku velikog Slovenca Jerneja Kopitara. Leon Štukija, olimpijski pobednik, je bio veliki prijatelj mog naroda. Šta reći za Aleksandra Bajta, osnivača Bajtovog instituta i prvog makroekonomistu u ovom delu Evrope koji je privredi prilazio na tržišnom principu i koji je omogućio niz polaznika svog instituta da i danas budu najcenjeniji i najznačajniji makroekonomisti u zemljama u kojima žive i rade. Naš nacionalni sport košarka ne bi bio takav da mnogo čemu nismo učili od velikog Iva Daneua. Zajedno smo mi Srbi sa vašim buldožerom tvrdili da su palme blue, zajedno sa vašim videoseksom se pitali ko je zgazio gospođu Mjesec. Naravno i svi smo pomalo bili zaljubljeni u Anju Rupel. Nesko mi onako kakvi jesmo, umislili smo da smo i eksperti za skijaške skokove navijajući za našeg Primoža Ulagu i Bogdana Norčića. Drtali smo svaku sekundu da li će Mateja Sveć, Jure Franko, Bojan Križaj, Rok Petrović, naravno, zaboravio sam četvrtog, osvojiti zlatnu medalju za sve nas. Krijući smo, čitali mladinu u đačkim
klupama i studentskim amfiteatrima, znajući da postoje različita mišljenja. Naše dve opštine su i ranije bile zbratimljene, a mi smo sada uspostavili neke odnose državne saradnje koji su, ja se usudim reći, sadržajniji od onih koji smo tada nazivali bratskim. Naša opština Požega je unazad nekoliko godina postigla prema kriterijima koji naravno važe u Srbiji veoma značajne rezultate. U mnogome nam je pomogla saradnja sa opštinom Šentjur i erudicija, stručnost, kompetencija i iskustvo rukovodećih ljudi vaše opštine, a koje su oni nesebično davali nama, doprineli su da nešto toga implementiramo u našu opštinu i da te rezultate podignemo na viši nivo. Ja očekujem da ćemo i narednom periodu našu saradnju još više proširiti i na druge oblasti, u prvom redu na prosvetu, na privredu svakako, i zbog toga i u ime toga još jednom želim da vam čestitam vaš dan opštine i da se zahvalim na ovom gostoprimstvu koje i ove i prethodnih godina činite svima nama. Hvala vam.